prvič v zgodovini Slovenije, se pravi v teh 20 letih, smo se uspeli združiti in povezati gibanja, stranke, civilne inicijative, nevladne organizacije in posameznih v takem številu. To se doslej še ni zgodilo in to se mi zdi pomembno poudarjati. To je jasno sporočilo naši oblasti, da ne more več ignorirati glasu civilne družbe, državljank in državljanov. Kajti, zdaj smo se pa toliko zbudili in prebudili, da bomo mi reagirali na to, če nas ne bodo slišali. Ker je konec molčeče Slovenije. Ker je to pripeljalo do tega, kjer smo in zato smo se zbudili in mislim, da nas bo dneva v dan več, ker je princip aktivnega državljanstva nujen za to, da bo tale ustava, ki jo ignorirajo vsi po vrsti, končno zaživela in bo Slovenija demokratična in socialna država. Potem T6 je paradigmatični primer uzurpacije države in kraje države. In zato ta zahteva po transparentnosti številka 1 po moratoriju tudi. In nekaj, kar je v Sloveniji, kar je kolegica že tako lepo povedala, novost je ta etična komisija, kajti, da smo mi tukaj, kjer smo, svet in Slovenija, kot bi rekel veliki filozof Tine Hribar, so problemi duha, so problemi sveta. In etika je temelj, na katerem vse stoji ali pade, ker, ker so etične vrednote oblastnikov na psu. Imamo mi takele izračune za te šest, ki jih kar lahko dajo na mizo in potem rastejo, se spominjate Šentviškega tunela in podobno. To je vse en in ist princip. In je skrajni čas, da rečemo konec tega. Zato urad za vse nas in vas in samo skupaj bomo spremenili to državo v našo skupno državo. Če pa vsak po svoje vleče in če so mediji neodzivni, se pa seveda ne more zgoditi. Ampak konec mora biti tega molka in ignorance drugače mislečih, ker je to naša država, ne pa teh lobijev, ki jo upravljajo. Hvala lepa.